Hej, hej! Danes nas čaka 15 vitalnih vaj, ki vas bodo, če jih boste izvajali redno, zagotovo spravile v boljšo formo. Potrebujete le žogo in dobro voljo. Kar gremo! Mišice trupa med vajo ohranjamo čvrste. Za lažje ohranjanje ravnotežja ves čas glejmo v eno točko. Še ena super vaja, ki nam bo poleg oblikovanja mišic nog, trupa in ram pomagala tudi pri izboljšanju ravnotežja. V primeru, da nam ravnotežje na eni nogi predstavlja ta trenutek prevelik izziv, si lahko pomagamo tako, da vajo delamo ob steni ali ob stolu. V prvem delu vaje se osredotočimo na stisk mišic med lopaticami, aktivacijo zadnjičnih in trebušnih mišic. Pri drugem delu pa na vzravnan trup in dvig rok v zrak. Na začetku se osredotočimo predvsem na dva bočna koraka in visok dvig na prste. Ko pa ujamemo ritem, dodamo še gib z rokami.
stojimo stabilno. Poleg odklona trupa dodamo še iztek komolcev, tako da poleg poševnih trebušnih mišic oblikujemo še zadnje nadlahtne mišice. Vaja je sestavljena iz večjih gibov, zato je zbranost toliko bolj pomembna. Najbolj obremenimo mišice nog in zadnjice, ravno tako pa ves čas ohranjamo močne mišice trupa. Če opazimo, da imamo na eni nogi boljše ravnotežje kot na drugi, nič hudega. Po končani vadbi lahko vajo še enkrat ponovimo in tako hitreje odpravimo mišično neravnovesje. Noge dvignemo kolikor le lahko in začutimo, kako se nam napnejo sprednje stegenske mišice. Trup dvignemo dovolj visoko, da dobro začutimo trebušne mišice. Dlani postavimo pod linijo ramen. Med vajo je večji del teže na dlaneh in sprednji nogi. Noga, ki jo naprej postavimo kot zadnjo, se ta le rahlo dotakne, nato pa jo hitro vrnemo nazaj. Yeah.
Osredotočimo se na lepo držo, čvrst trup, napete zadnjične mišice in mišice nog. Poskušamo se dvigniti čim više na prste. Če ugotovimo, da imamo pri vaji nekaj težav z ravnotežjem, nič hudega. Brez težav se vsaj za nekaj časa lahko oprimemo tudi stola ali stene. Tudi s to vajo bomo izboljšali naše ravnotežje in lepo oblikovali in učvrstili mišice nog in zadnjice. Prehode iz položaja v položaj poskušamo narediti zbrano. Žoga nam ves čas rahlo ruši ravnotežni položaj, zato je fokus res ključnega pomena. Skoncentriramo se na to, da naredimo čim več pravilnih ponovitev. Rame potisnemo rahlo nazaj in stisnimo skupaj lopatici. Medtem ko prehajamo iz predklona v dvig rok, žogo ves čas rahlo stiskamo skupaj.
A ste se vsaj malo spotili? Tako je prav, saj to pomeni, da ste naredili nekaj dobrega zase. Če vam je bilo teh 15 minut premalo, skočite še na Anžetove nekoliko težje vaje. Da boste vedno na tekočem z novimi vajami Lidlove vitalnice, pa se seveda še subskrajbajte. Čau, čau!